Kamen je čudež narave. S kamnom se je mlelo žito, netil ogen, gradile palače in klesali kipi. Je snov polna energije, simbolnih pomenov in uporabne vrednosti. Za nas je kamen osnovna surovina. Preko procesa taljenja in razvlaknjenja mu vdahnemo novo funkcionalnost. Tako pridobljena kamena volna predstavlja vrhunski izolacijski material in osnovo za naše izolacijske izdelke. V podjetju Knauf Insulation Slovenia se že 50 let ukvarjamo z razvojem in proizvodnjo izolacijskih materialov. Sedež imamo v Škofji Loki na obrobju Alp. Smo na križišču pomembnih povezovalnih poti med zahodno in vzhodno ter severno in južno Evropo. Obvladujemo vse procese za razvoj, proizvodnjo, prodajo in trženje izolacije iz kamene volne. Z novo proizvodno linijo želimo povečati produktivnost, zmanjšati obremenjenost okolja ter izboljšati ekonomsko poslovanje družbe. Linijo smo razvili in opremili z lastno proizvodno tehnologijo in opremo. Obvladujemo različne sisteme kakovosti. Raziskava in razvoj potekajo na vseh področjih delovanja podjetja. V zadnjem času posebno pozornost namenjamo ekološko-energetskemu razvoju, ki celovito obravnava globalno okoljsko problematiko. V luči tega so izolacijski sistemi produkt prihodnosti. Naša zgodovina se začenja že leta 1958. Ustanovitev podjetja v tedanjih razmerah je bilo pogumno in vizionarsko dejanje. Že kmalu smo obvladovali trge tedanje Jugoslavije, naša kakovost pa nas je pripeljala tudi na zahtevne tuje trge. Med drugim smo že v začetku 70-ih let opremljali čezoceanske ladje in olimpijske objekte v tujini. Preoblikovanje, razvoj in konsolidacija zadnjih desetletij sta doživela vrhunec z vključitvijo podjetja v globalni koncern Knauf Insulation. Skoraj 40 tovarnami po Evropi in Ameriki je Knauf Insulation med vodilnimi svetovnimi proizvajalci izolacij. Naši izolacijski materiali, objekte in naprave toplotno, zvočno in požarno zaščitijo. So vrhunska izolacijska rešitev v gradbeništvu, industriji in energetiki. Izolacija močno poveča učinkovitost energetskih naprav. Uporabnikom objektov pa prinaša višjo kakovost uporabnosti in bivanja.
Programu Kamene volne pridružujemo še stekleno volno in druge dopolnilne artikle za sistemske izolacijske rešitve. Najboljša energija je prihranjena energija. Klimatske spremembe, omejeni viri fosilnih goriv in številna druga neugodna gibanja nas opozarjajo na nujnost drugačnega razmišljanja in delovanja. Izolacija je ena najcenejših in najbolj realnih možnosti za prihranek energije, tako na področju ogrevanja kot hlajenja objektov. Sledimo naši viziji in postajamo podjetje z najbolj kompleksnimi izolacijskimi rešitvami in z visoko stopnjo dinamičnosti ponudbe. Zato pa prisluhnimo naravi. Prinaša nam starodavne modrosti in nam pripoveduje svojo zgodbo, svoje stiske in svoje želje. Ne razočarajmo je. Varčujmo z energijo. Zdaj!